kontrolirati. Evo, Lado, zdaj te imam eno darilo s sabo. Hvala. Eno tako kuverto. In jaz bi tebe prosil, da samo merkaš to kuverto, da noben ne bo mogel nič z njo narediti. Ta prav mu si dal. Oziroma, da jo tukaj pozoriš na mizi, da se nič ne more zgoditi. A jo lahko pokažemo kamere, da vidijo kaj gor. Lej, pa nič ne bom, lej. Se v bistvu je, da jaz nič ne naredim s to kuverto. Aha, bom pa pej, zdaj pa. A vi kaj gledate filme? Sigurno gledate filme. In meni je recimo magija oziroma čarovnija pa filmi imajo zelo podoben princip. Včasih se zgodi nekaj, za kar v bistvu sploh ne vemo, zakaj se zgodi. In recimo jaz imam tukaj samo eno škatlo vžigalic. In jaz lahko zdaj v bistvu te vžigalce, če bomo eno ven dobil, Boš. Valjda, da boš. Bomo mi, ne bomo, bomo drugače probali. Če mi to prebodemo na pol, v bistvu to še ni nič posebenega, tako kot pri filmu recimo. Ker se nekaj zgodi, pa še ne vemo točno, zakaj se zgodi. In zdaj lahko mi to še enkrat prebodemo, recimo tukaj pri sredini, ampak zdaj zanimiva stvar je, da tukaj noter v bistvu niso bile vžigalce. Okay. In zdaj jaz v bistvu lahko pokažem, kaj tukaj noter v bistvu bilo. Tukaj noter je ves čas bila ena železna opeka. Bo, ne verjamem. Bo. Zdaj pa... Čak malo. Pač, trdo je, težko je. Pul. Zdaj ja. Pa... Okay. Erik. Naprej. Kaj me hecaš? Zdaj bom pa prišel malo še na to stran mize in bi Marjetka tebe prosil, bomo skupaj izbrali eno karto. Ker recimo, zdaj lahko povem, da sem čarovnika. No. Ja, sem že videl. Ja. Bejš ga, no. Da si bomo izbrali eno karto, ampak brez, da bi lahko forsiral, bo recimo Lado, bo povedal eno barvo. Evo, a jo povem na glas? Na glas lahko. Vsem lahko povem. Lahko poveš. Barvo rdečo. Rdečo. Imamo srce pa karo. Marjetka, kjero barvo želiš? Misliš znak. Mislim znak, ja. Ja, karo. Karo. Ja. Ana, tebi bi pa prosil, najtežja naloga, da si izbereš karto. Misliš številko ali pa... Številko, ampak jaz ti zdaj dam še izziv, da lahko še čist zamenjaš karto, če hočeš. Torej, lahko je kjerno, kjerno, pikovo damo. Pikovo damo. Ja. Ti bi pikovo damo. Ja, a ne smem. Lahko vse karte razen piko... Ne, hecam se. Okay. Ne, v redu. Desetko srce. Desetko srce. Ne. Za zihar. Za najbolj zihar. Zadnja izbira. Ja. Jaz imam sabo tukaj en paket kart. Okay. In na tem paketu kart so v bistvu imena znanih osebnosti. Albert Einstein, Beyoncé, Špela Groša, Lavseniki, Mata Hari, Elon Musk. Imamo še na tej strani, lahko pogledamo. James Hype, Rihanna je bila tudi, Eminem, Borut Pahor, yeah. Chris Brown. Okay. In tako naprej, in tako naprej. V glavnem same znane osebnosti so na teh kartah. Ti si izbrala katero karto? Desetko srčevo. Samo da jo najdemo. No. Deset srce nekje je. Evo ga, jaz sem zdaj čakaj, da jaz nekaj povem. Samo moment. Jaz bi prosil, da ti pogledaš, kjera je osebnost, pa da nihče ne vidi. Okej, okay, Marjetka, glejke, to je bila, lejke, ti greš po obvoznici zgor, ne? Vedam, da noben ne si ti izbrala, ja. Čim priješ, pol, greš dol. A ste končali, prijatu? Erika, ste fertik? Kaj si izbrala? Dej, no, Lado! Moment. Sorry, kaj to malo tela, ampak mi smo zbrali karto. Kjero karto si rekla? Ja, srčevo desetko je vodi ena znana osebnost. Zdaj pa lahko jaz pokažem Lado, da je tukaj ena predikcija. Okay. In v tej predikciji piše točno, koga je ona zbrala. Dobro. Aj, kaj še v kuverti? Ne, nič ni v kuverti. Res je, nič ni v kuverti. Pazi, Justin Bieber ne bo izbran. To se meni zdi dobro. Oh. Bravo! A ni? Bravo! Idemo! Justin Bieber, buu! Ok, to šlo na YouTube. Pazi, jaz sem predvidel, Ana, kjero karto boš ti izbrala in kjer ime. Predvidel. In jaz imam eno tako majčko. In tukaj gor na majčki je Lado Bizovičer pri 3 mesecih. Evo ga. Bravo. Ampak zdaj, prosto si izbrala karto, je res. Ja. To bi mogla biti nora magija, da bi jaz lahko vedel. Ampak zdaj, majca ima sprednjo stran. In tako kot film, mora biti tudi tukaj dober konc. In jaz imam v bistvu na tej majci ves čas Lado Bizovičar. In to poziko, kakam. Čakaj. Ampak samo še nekaj brat povedal, da dokažem, da sem res vedel.
kaj se bo zgodilo, katero karto bo zbrala. Imam tukaj še en paket kart. Ja. Jaz že pokažem, kaj piše na tem. Lahko, lahko, lahko. Vse te mi fora, zaradi tega, ker pač on je res tvoj fan. Ampak ona je zbrala, katero karto. Ona je zbrala, še zmišljevala si je. Ja, ampak jaz sem tudi tvoj fan. Tak, to se ful hitro dogaja, kar naprej, kar naprej. Ja? Zdaj pa, 10 srce je bila izbrana karta, ja. Je res. In jaz, če grem čez karte, je v bistvu ena karta med vsemi kartami kontra obrnena, da bi pa to res dober trik. Je pa ta karta vzeta tudi iz drugega paketa. Ne bo, dobar, bravo. Probo. Opa, evi. Mislim, Lado, razum tega, da si bolj Lado to fan in ne moj pač. Zelo si prijazna, ampak... A ni A je konc točke? Ja. Ta-ta-ra-ra!